Hvala, živa. No, zelo ure je odbilo 11, pa 2 minute. In tlele vidite, da sem naredil lepo luknjo nad zgornjo resnico. Tole so ostanki od sončenc, to bo šlo še vse na ogen. To ne zgnijo na kompostu vsaj 3 leta, tako da je precej neuporaben, bolj da skurte. Ja. To je rezultat 3-urnega, skoraj 4-urnega kurjenja. No, 2 dni so se trudili, jaz pa sam 4 ure. Še sonce rešimo, tale del še zbrišem. Zdaj sem kam veter piha, morate vedeti, da je brez veterje in da sem kljub brez veterju naredil lukno nad sabo. Ne? Vetr se je sicer mehano obrnil, ampak je bil toliko rahel, da si sam po dimu videl drugače. Listi so praktično na miru. Tako se borite proti geoinženiringu, nanodelcem, transhumanizmu. Ajde, živijo.